Predstavljamo vam vozilo Volkswagen Golf z benzinskim motorjem. Vozilo je letnik 2022 in ima 32.932 prevoženih kilometrov. Vozilo ima zadnji spušni lonec v odličnem stanju, zadnje levo ter desno vzmetenje v odličnem stanju. Rezervoar goriva je brez poškodb, zadnji spušni lonec prav tako v odličnem stanju. Tudi obe zaščiti podvozja sta v odličnem stanju. Prednje levo vzmetenje ter komponente vzmetenja brez poškodb, enako na desni strani, vse komponente vzmetenja so brez poškodb. Zaščita motorja prav tako brez poškodb. Prednji odbijač vozila je v odličnem stanju. Prednje levo platišče tudi brez poškodb. Pneumatike so letnik 2021 in imajo 5,48 mm profila. Levi prak vozila je brez poškodb. Zadnje levo platišče je tudi brez poškodb. S pneumatikami letnik 2021, katere imajo 6,56 mm profila. Zadnji odbijač vozila je tudi v odličnem stanju. Zadnje desno platišče odlično. S pneumatikami letnik 2021 in imajo 6,66 mm profila. Desni prak vozila je v odličnem stanju ter prednje desno platišče je tudi brez poškodb s pneumatikami, katere imajo 5,50 mm profila.